Danes je gost Skečoholik, sovoditelj Štarta iz Slovenije, Aleš Novak. Lepo zdrav. Kar začel bomo. To ste zdaj predvidevali, da znam brata, ne da? Ja, smo. Smo. Ja. Upam, da pravilno predvidevali. Dobro ste predvidevali, ja, to mi gre. Testiraj Damjana. Aha. Čez par minut pričakujemo vlog o opravljenem testu. O, to, super vidiš, naloga. Damjan je, poglej na svojo desno, okay. Zelo velik napihljiv penis. Poslušalci ga dobro poznate, ti ga boš pa zdaj spoznal, tako da Damjan, Aleš, Aleš, Damjan. Kar brez zadrege. Starkov potegni. Aleš Novak je Damjana pravkar preizkusil. Torej, ugotovitve. Prvo se ga moraš pogledati, ne, zato ker to je prva stvar, ne, jo vidiš. Ne. Velika zdaj, zadeva, ne? Ja, ni, ja, moram reči, da ni to ljubezen na prvi pogled. Aha. Ne. Ne. Premalo je rdeč v glavu. Ne. Aha. Mogu ja bi biti malo bolj rdeč. Ne. Vse velikost je v redu. Te na koga tisto spominja? Ja, na nikrnih par v Sloveniji bi lahko. Jo, jo. To vse so potencialni kupci. Strokovno, ne? Vse ja to ste me poklicali, ne? Ja, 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 jaz sem ja strokovnjak za kurce. Ti preizkušaš ja take stvari, ne? Potencialni kupci, jaz mislim, da vsi, no, sploh parlament, tam bi bilo, no, zato, ker tam se dost jebe in lej. Ja, mislim, da se bi ga tam kar podaja, no. Kaj še bi bilo prvo naročilo, kaj misliš? Ja, vse, koliko jih je parlament v 90, ne? Ja, 90 komadov za državni zbor. Ja, tako da 90, mislim, da na državno, na Šubičevo bi jih vzeli prvo 90, potem pa gremo dalje. Ne? Skratka, ti praviš, da ta naš Damjan je en navaden? Točno tak. Edini radio z 10 hiti v vrsti.